Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, ponedeljek, 15. januarja in zruno v riba bo ponedeljek sproščen in malo manj delovno usmerjen. Polni boste sicer kreativne sile in želje po harmoničnem sodelovanju, vendar nič ne bo šlo na hitro ali na silo. Če se boste lahko sprostili, pa boste ugotovili, da so vaši najlepši talenti prav v tem, da sledite srcu in da izpolnjujete tisto, po čemer hrepeni vaše srce. Ne glede na to, na kakšen način boste to dosegli, uživajte v dnevu, kaj ti podpira, zvezde vas podpirajo prav v tem. Vzemite si malo časa, da se v miru pogovorite s sabo in srčno razmislite o vsem, kar je vam pomembno. V vrtnarstvu pa je čas za list, za sajenje, saditev in nego vseh sobnih rastlin. V prehrano je smiselno dodati več listnate zelenjave, pa tudi ogljikovi hidrati so v tem času najbolj smiselni. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, raki, škorpioni in ribe. Barva dneva je danes svetlo roza. Če želite naš nasvet, pomoč ali energijsko podporo, pa poglejte na merkaba.si. Srečno!